Še vedno evropska Mura je tokrat doma gostila nogometaše Aluminija iz Kidričevega. Ekipa, ki je prišla v prvo ligo, je zaenkrat štartala dobro, dosegli so že dve zmagi in so na sedmem mestu prvenstvene lestvice. Mura je na zadnjem mestu z eno samo točko in doživela štiri zaporedne poraze, tokrat so potrebovali točke, vendar začelo se je zelo slabo, tole je že kombinacija. Iz devete minute, ko je novinec v moštvu Aluminija Adnan Bešić, ki je prišel iz Olimpije, premagal vratarja Drakoviča za 1-0. 15. minuta, prvi strel daleč, tudi Mure poskušal je Matic Maruško. V 18. minuti pa še enkrat mat Murine obrambe, takole je zaostal Cipot, na pravem mestu pa je bil Robert Kureš in Drakovič je nekoliko nespretno odreagiral in prejel še drugi gol na tekmi za 0-2. Nedvomno je bil Aluminij boljša ekipa v prvem polčasu, vsaj na začetku tekme so imeli kar nekaj priložnosti. Tole je še en poskus, Adnan Bešić je zatresel le zunani del mreže. Po dobre pol ure igre je prišel sam pred vrata spet Robert Kureš, vendar tokrat nekoliko slabše odreagiral. Ostalo je pri prednosti dveh golov Aluminija. Še enkrat je poskušal daleč tudi Marko Drevenšek, ki ima močan strel, tokrat je prečka rešila domačega vratarja Drakoviča, tudi Mura pa je prišla do svoje prve priložnosti na tekmi, poskušal je Nusmir Fajić, na pravem mestu pa je bil Murko, ki je svojo mrežo ohranil v temle prvem polčasu nedotakneno. V drugem delu najprej priložnost za Aluminij, poskušal je Tomaž Kožar, neuspešno, velika priložnost za povišanje prednosti, Mura pa je zapretila prek Denisa Kramarja, a na pravem mestu je bil Murko. Še naprej priložnosti za črno-bele, takole je sam pred vrata prišel Mate Terovic, se dobro znašel in premagal vratarja Murka za 1-2, lep zadetek Terovića in Mura se je s tem zadetkom vrnila nazaj v igro. Potem sporna situacija v domačem kazenskem prostoru, gostje so zahtevali 11 metrov, ko katere na koncu ni bilo. Priložnost še enkrat za Muro poskušal je Damjan Bohar, velika zmeda pred vrati Aluminija, zadetka ni bilo. Akcija se je nadaljevala, na levi strani žoga pred vrata poskušal je Matic Maruško in žoga se je odbila izven 16 metrov in ni bilo prave nevarnosti. Še ena velika zmeda pred vrati Aluminija in nova obramba Murka, ki je rešil Aluminij, na koncu pa je tekmo odločil na drugi strani. Nogometaš Aluminija Denis Rešek je zatresel mrežo, Kureš je najprej streljal, potem pa je Rešek postavil končni zid tekme 1-3, tik pred koncem še ena priložnost za Kureša, ostala je pri omenjenem izidu, torej Mura 1, Aluminij 3 in tretjič zmaga za Aluminij med prvoligaši.